Lep pozdrav iz Ljubljanskih gradu. Tukaj vidite nekaj utrinkov mesta Ljubljane. Na medeljavi podačana zgradba je kristalna dvorana. Tukaj spodaj vidite, zdaj parkirano zavobile je prilova tržnica. To je pogled na Resljevo cesto. To je pa utrinek s pogledom na Bežigrad. Mi pa smo, kot rečeno, na Ljubljanskem gradu, kjer te dni poteka na gradu zanimiv dogodek, in sicer predstavitev filmov različnih žanrov. Vključujemo tam, kjer smo začeli, s pogledom na Ljubljano. Iz Ljubljanskih gradu. Zdaj ta rumena hiša, ki vidite spodaj naravnost. Časopisna hiša Dnevnik. Kjer je snemalec tega prispevka nekoč garal v tej hiši. En lep pozdrav iz Ljubljanskega gradu.